V bistvu sem že dolgo časa iskal neko primerno rešitev za kvaliteten spanec in dobro ležišče. Potem je pa Emil rekel, da mogoče imajo kaj zanimivega zame in sem prišel pogledati in se znajdu na Leticiji. Glede na to, da sem zelo asimetričen in da sem v bistvu rabil kar veliko pripomočkov, da sem lahko kvalitetno spal, smo poskusili z multimodularjem in se jo je obnesel kot res odlična rešitev. Kot sem že prej omenil, sem recimo že dolgo časa uporabljal, verjetno kot eden redkih moških tudi priznam, nosečniški črv, se pravi, da sem lažje spal, da sem najdel nek udoben položaj. Glede na to, da je pa multimodular narejen po moji meri, res individualno prilagojen, ne rabim nobenih pripomočkov več, da sem ga recimo tega črvička tudi lepo pospravil omaro in lahko brez težav spim od večera do jutra, pa še kdaj tudi vmes. Glede na to, da sem zadnje čase tudi malo manj siten, me že sprašujejo, kaj se je spremenil, pa sem rekel, da so ležišče zamenjal. Vsi vprašajo, kje sem ga dobil in z veseljem priporočim Leticijo. Glede na to, da sem kot športnik veliko prepotoval, tudi kot turist, recimo, da sem res rad raziskoval nove kraje, ampak odkar spim na Leticiji, me je to veselje do potovanj kar minilo, ker doma tako dobro spim.